Dobar dan in končno lep sončen pozdrav v naši junijski oddaji Štiri tačke. Danes jih začenjamo v Medvodah, kjer smo na festivalu Gibanje posneli tek z ljubljenčki. Seveda nas je zanimalo tudi to, kakšne nagrade dobijo zmagovalci. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Tale tek skuški je zelo zanimiv, drugo leto je že tule v Medvodah. Kakšen namen ima? Tek skuški ima namen dobrodelni tek. V bistvu gremo za to, da delamo promocijo, da tudi tečemo lahko s pačnimi ljubljenčki, da si lahko tako popestrimo sam tek, da ni treba, da kuška samo sprehajamo, ampak da tudi z njim lahko pač tečemo in ga pač navajamo, da je pač tudi športno aktiven. In tudi pripomoremo k njegovemu zdravju. Tako, k zdravju kuške in lastnika, kaj ne? Tako, tako. Špela, povejte mi, od kje pa vse pa so prišli danes tile kuški? V bistvu so prišli iz občine Medvode, pa tudi širše pač okolice. No, tule v Medvodah imate veliko takih krasnih izletniških točk, kamor lahko hodimo na sprehod, ki lahko nekaj našteva. Seveda, lahko gremo gor na Jakoba, lahko gremo gor na Osovnik, lahko se že po sami okolici Medvod sprehodimo, lahko gremo ob reki Savi do v bistvu do Tacna peš dol, lahko se sprehodimo proti Škofje Loki, spet ob Sori, tako da možnosti je našteto že samo okolice, mislim, Medvode kot mesto je lepa za sprehode s kuškom. Pa bo postalo tole tradicionalno, mislim, na tek s kuški? Ja, upamo, da bo postalo tradicionalno, tudi nadejamo si, da bo vsako leto več pač udeležencev. Kaj bo pa pač prinesla prihodnost, bomo pa še videli. Čestitke za prvo mesto. Hvala lepa. Lahko par besed ja, tudi njemu. Ja, se nisem bil sam. Ja, lahko par besed o Rudiju, našim gledalcem. Ja. Rudi je posvojenček, ki je prišel v Španije iz zavetišča Arca de Noe, Albacete. Pred dvemi leti je prišel v Slovenijo, pač kuža nekako ni najdel svojega doma in je ostal pri nas in smo začeli teči z njim. To mu je blazno mu ustreza, zato ker to je njegov ena vrsta ventil, no, pred vsemi stresi, pred vsemi težavami, ki jih prinese s sabo in je s tekom v bistvu on rehabilitiral samega sebe, no. Mi smo mu samo malo pomagali. In koliko pretečeta na teden, recimo na dan? Ja, zelo je tako odvisno od vremena. Zdaj le, ker bo vroče veliko manj, recimo po zim, spomlad, jesen, pa tam nekje po 5 km, recimo nekje trikrat na teden gre on teči. Boštjan, živjo. Živjo, lepo pozdravljeni. Kaj ste z hrano za kuške Akana prisotni tule v Medvodah? V Medvodah je ta teden vikend v gibanju in del tega je tudi tek za hišnimi ljubljenčki. In tek z hišnimi ljubljenčki je v bistvu tisto, kar predstavlja zdrav način življenja. In tudi Akana predstavlja zdrav način življenja kot biološko primerna hrana in kot taki potem sodelujemo tukaj, ker na koncu koncu spodbujamo zdrav način življenja, tako za ljudi kot hišne ljubljenčke. In kaj se je dogajalo danes tukaj s hišnimi ljubljenčki? Ja, hišni ljubljenčki so tekli s svojimi skrbniki, s svojimi dvonožnimi spremljevalci in seveda potem tukaj so bili ženska in moška konkurenca, tukaj sicer se je spol gledal vodnika zraven psa in vse smo tudi bogato nagradili in seveda ploskali, ker pokažejo ta pogum, da grejo s svojimi hišnimi ljubljenčki v tek. In kakšne nagrade ste pripravili danes? Seveda, nagrada mora biti Akana kot zdrav način življenja. Z vsakega udeleženca smo priskrbeli vsaj manjšo vrečko, za najboljše pa seveda tudi velike vrečke. Kakšne so to velike vrečke? To je 11 kil pa pol Akane. In to pomeni, da je hrana Akana primerna za čisto vse kuške? Ja, seveda, so tudi različne hrane Akana, tako da vsak izbere za sebe, za svojega hišnega ljubljenčka tisto, kar najbolj ustreza, ali je to vrsta mesa, katera ustreza, ali je pa to velikost briketov, ali pa kaj podobnega, tukaj je velika izbira. Jan, hvala lepa, prepričan sem, da so kuški zelo zadovoljni s to nagrado. Tudi jaz sem prepričan, saj videti je bilo tako.